Namreč, ko so pri Mercedesu videli, kaj so Slovenci ustvarili na njihovi platformi, a jih žihar naročimo. Aj narobe, če uporabim besedo šporget, da je to preveč old school, pa boste rekli, joj, koj kmet si ti. No, zdaj pa posluši to zgodbo. 14. januarja 2023 so korošci Robeta v Nemčiji na počitniškem salonu izvedli svetovno premiero vozila, ki ga vidiš za mano. Tole je Robeta Adonis. In kar takoj, kar se mene tiče, dobil največji kompliment, ki ti ga kdo sploh lahko da. Namreč, ko so pri Mercedesu videli, kaj so Slovenci ustvarili na njihovi platformi, kako dodelan in dovršen je ta produkt, a jih žihar naročimo, da jih bomo sami dajali v najem tistim, ki si želijo Mercedes kvaliteto doživeti na mal drugačen način. Zdaj pa ti meni povej, a je to ultimativen kompliment, ki ti ga nekdo lahko da ali ni? Da ti narediš nekaj, ker pri Mercedesu vidijo pa rečejo, ti posluš, tole pa ni tako šlo. Kaj pa če mi tole ponudil? No in Robeta Adonis je ta kompliment pokasiral z veselem, pa tudi upravičeno. Bom razložil zakaj. Torej gre za slovensko predelavo, dodelavo na Mercedesovi osnovi. Vsaka Robeta Adonis ven pride opremljena 190-konjskim dizelskim motorjem. Oprema, ki pa pride zraven in je povezano s to osnovo, je pa top of the line. To pomeni tudi v varnostnem smislu. Sistemov vseh povrsti tudi približno ne bom našteval, ampak lahko si prepričan v to, da te Adonis varuje od spred pa od zad, tudi če narediš kakšno neumnost, čeprav jaz tega ne podpiram. Za volanom je treba biti priseben, sploh če greš na dopust s tistimi, ki ti pomenijo največ. Zdaj pa, če se lotimo zunanjosti, mi je všeč, da je prej kot ne pritajena, da nalepke, čeprav so razmeroma velike, da so okusno implementirani v karoserijo. Mingrede, kapo dol, to sem omenil že zadnjič v enem drugem vlogu za nov logotip. Všeč mi je tudi tale podoba sveta, sicer prihaja z eno hecno zgodbo. Malo teh užitja vedno paše, no ta zgodba je, da bi mogoče pri Robeti tukaj gor videti celo raške druzga, ampak Nemci pravijo, da so tisti, ki hočejo imeti kar cel svet gor, ker, au, penti vroče. Pa tele detaljčki so mi tudi všeč, vidiš? Tink, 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 tink. A te že matra ti kabino pokazano? Se gremo noter, evo. Ne, čak, ne gremo še noter, ker ti sploh nisem osnove povedal. Je treba povedati, kam sploh spada. Vse je dost preprost. Adonis spada v vrh Robetine ponudbe. Dobro, vrh Robetine ponudbe vsi vemo, da predstavlja Schumacher Edition, ampak če se moramo pa spustiti južno od tistih 300 tisočakov, vse skupaj se pri Robeti začne pri koliko 60-70 tisoč evrih, sicer že tam fašeš na kaj, premium feeling, pa ne sem feeling, tudi izkušno, odlične materiale, sestavljenost, vse, kar tisti, kar nekaj odštejo, zato tudi ne sem pričakujem, ampak tudi zahtevajo. No, pa se pomakneš pa više, oziroma najvišje je tam te čaka pa tale. Adonis. Torej, Adonisovo izhodišče, oziroma to, kar ti kažem v tem trenutku, tukaj govorimo pa o ceni okrog 130 tisoč evrov. Torej, začnimo z voznikovim delovnim prostorom, tega že odlično poznamo, konc koncu že iz osebnih Mercedes-Benz vozil. Torej, dajmo malo na tiše. Stari, pa kamarkol, položaj za volano, sedeži, tapiciranje, pa daj gremo, nekam, vsem kam, kamarkol, Barcelona, Portugalska, lahko tudi Vladivostok, do tja imam že malo prakse, bi se znajdel. Skratka, delovno okolje, maksimalno udobno, položaj za volanom, odličen, nimaš občutka, da si tako, kot na eni pručki sediš, razumeš? Pricam. Diagonala vmesnika 10,25 palca, razmeroma velik, pa tukaj se ne bomo predolg zadržali, daj. Pejmo tja. Torej, misca seveda je njen položaj prilagodljiv, kakor si seveda sam želiš. Za njo tale dva sedeš z enim zanimivim trikom, ampak ti ga bo čez kakšno minuto pokazal nekdo drug, a prav. Zdaj pa tako, jaz ti vsake posamezne omare pa odlagališča, ki je tukaj na voljo, ne bom odperil. Tega je zares velik. Lahko ti pa povem, kakšen feeling je tukaj noter, ker se mi zdi, da je to tisto, poleg uporabnosti, ki bo marsikoga napeljal k nakupu. Zato, ker prestiž je magnet. Prestiž je nekaj, ker ljudi vleče in ga želijo imeti. Materiali. Tapiciranje ni tukaj samo zato, da ko ga pošlataš, je fajn, pa je dober feeling. To seveda pomeni tudi boljšo zvočno zatesnitev in tako naprej. Mingrede, kjer sem jaz v tem trenutku, sem drugač pride, seveda. Pojstla. Ker je pa tale Adonis prišel iz proizvodne dobesedno pred 20 minutami, je v tem trenutku še ni, za kar sem hvaležen. Veš zakaj? Da ti lahko pokažem kup enih stvari, ki bi jih sicer teže videl. Pri Adonisu, tako kot pri drugih Robetah, lahko izbiraš
med 5 ali celo 6 različnimi notranjostmi oziroma paketi opreme. Na vsakem koraku je izdatno razvidno, da so se potrudili z detajli, da so se potrudili z materijali, ker je to vse skupaj na zarešči z drugim. Aha, poglej ga, ta nov logotip. Zdaj pa jaz vrata nazaj zaprl. A veš zakaj? Kaj bi treba nekaj pokazal. Ne vem, če se bo videl. Ampak, veš, če se zdaj lotim tele konzole in jo prežgem, tukaj mi grede upravljaš z vsemi ključnimi elementi tega avtodoma, potem bi morala zagledati... Yes! Ambientalno osvetlitev. Poglej, kako fino vse skupaj izgleda. Mingrede, čudovito je osvetljen tudi logotip. To so te detajli, ki štejejo. Veš, pod dnev ambientalno osvetlitev kazati je hudič, ampak mislim, da nam je ratalo. Oj! Ja, tis lučka. Lej, kako fajn, stari. Spodi imaš USB priključek, pol je pa to lučka, katere pozicijo lahko prilagajaš, lahko ti sveti zadi v kabino ali pa tukaj nad glavo sovoznika. Prižgeš pa ugasneš, je pa tukaj gor. Pol je pa samo nazaj naslon šle. Magnetek. Vidiš, tukaj imaš nadzor nad štromom, nad vodo, najbrž tudi nad drugimi rečmi, voltaža, poraba in tako naprej. Čak, pa pol tale tle naredi? Aha, voda, druge stvari, okej. Okay. To mi morate enkrat razložiti, Robeto. Torej, s čem imamo še upravka? Eno narobe, če uporabim besedo šporget, to preveč old school, pa boste rekli, joj, koj kmeci ti. Kupenih prodalov, soft close, valda. Ti, kako se pa tele lučke prižge? To značajno na... Aha, le to. Soft touch. Odlično. Ok, zdaj pa tako. Prele sem imel priložnost in to je bilo totalno neplanirano se dol usest z Luko Zajcem, ki je pravzaprav na nek način ustvaril Adonisa. Z Robeto sodeluje že nekaj časa. On je odgovoren, da je Adonis takšen, kot je. Mingrede, stari. Tele vzglavniki so pa res next level. A smo mi v avtodomu, a smo v Bentleyju. Skratka, Luka je bil toliko prijazen, da si je vzel 15 minut časa, da se je z mano malo pogovoril, da je odgovoril na kakšno vprašanje, pa da mi je pokazal tudi ene par zanimivih rešitev, ki jih najbrž sam ne bi niti odkril. Kriv. Vključno s kuhinskim pultom. Ma da se vš videl, no? Luka Zajc, ti si na en način avtor Adonisa. Prav to smo v bistvu, smo se skupaj iz Robeta usedli, pa smo se vprašali, kaj hočemo imeti. Oni so malo povedali, kakšne so stranke, kakšne so zahteve. So vzeli list papirja, pa smo začeli risati. Ček, samo, to se pravi, Luka, ti si oblikovalc. Ja, jaz sem oblikovalc, ja. Kaj pa takrat, ko ne oblikuješ Robet? Oblikujem še plovila. Recimo, Green Line 40 je moja barka, to verjetno poznaš. Elan GT5 je, sem jaz narisal za nanjost. Kaj laži pol? Neki za na vodo ali nekaj na kolesih? Oboje lušteno, oboje enaki ziv. Tle ja. Si recimo na enem omejenem prostoru si ful, kako bi rekel, omejen, ampak je kul ta omejitev. Še bolj moraš biti kreativ, še bolj moraš lukence iskati, še bolj moraš v detajle spedeti. Kaj bi pa zate največji izziv, recimo, ki si se lotil? Citroen pa Fiat, ker so avtomobili, na katerih smo do zdaj delali, so v bistvu ful boxi, sta taka škatlasta in pa imaš ful več placa gor na vrh, pa tako, ne? Ta avto gre pa ful bil tako. Ful se oži. Robeta je že v osnovi pač premium razred v tem sektorju venov. Tle smo pa rekli, da gremo en level višji, da gremo narediti res nekaj taga. Ne? Izhajali smo malo iz tega Mercedesovega zunanjega dizajna, pač naredili smo eno analizo. Ta feeling, veš, da ko stopiš noter v avto, da veš, da si v Mercedesu. Ta recimo do džuni, ne? Ta linija je tle, pa smo jo pelali še ne? Tako gor. A pa v bistvu, če bi tle vrata odprla, bi ful dobro videli. Tukaj se začne ta linija, ne? Ja, yeah. Ha, evo, to je ta linija. Okay. Ja, pogledaj, se tukaj se pa tudi nadaljuje. Že cel dan točen tele čevle, da nam noter umazal. Kuhanco smo v bistvu naredili tako, da je tako ful seksi kompaktno zgledala, ne? Podpreš, integriran lijak noter. Kaj je to za en material sploh? To je kerok. Kerok, za tiste, ki ne veste, to je ene vrste umetni kamen. Fajn, predvsem pa veš kaj, zgleda zares, zares lepo. Aha, pa blag padec, ok, super. Ja, pa blag padec, kaj sušiš lepo, ja. Da se noter oteka vse. Hladilnik. To je bil v bistvu en glavnih feature, ker se odpre na obe strani. Čak, kako to misliš? Je tako? A lahko re? Ja, vedno. Z ene strani? Z druge strani. Zici. Tle smo dali v bistvu na tako ful dobro kletkico. Širč, a, okej, okay, mabel na komod. Ja, tudi malo naprej se lahko potegneš, malo si naslon popraviš. A lahko jaz tole probam sam nazaj, da se spravo tlejete od spodna? Ja, vse, spod. Simple. To je pa ta glavni feature tega avta, to je pa v bistvu stvar, na katero smo najbolj ponosni. Sem se kar zafrkavali s to kopalnico nekaj cajta, pa smo pa pogruntali te 180 hinče. In ti v bistvu tako odpreš kopalnico, če porabiš malo več placa, ne, pa si takole še zapreš. Če rabiš pol placa v kuhni, si ga lahko mirno narediš. Tako, a veš, a pa, ja, pa valda. Pa je to bogato. A, razumem. Kaj sem hotel sam probat, le? To je bo steklo. A ni to seksi, no? Če ti kaj ne paše, kaj kuhaš, si lahko tudi odmakneš. Razumem, ja. Ana.
Velika večina kemperjev naredi to, kar imajo v plastiki noter. Ne? In je bore malo izolirano in to pol malo potap. Robeti pa to vse lepo stapicirano, pa tudi feelingi čez drugi. Ne? A, vidim na stropu tudi, ja. Ej, pa imena tudi še nismo razdelali. Ne? Vemo, da Robeta svoje izdelke poimenuje po grških bogovih. Ne? Adonis, on je bil odgovoren za lepoto, ne? Privlačnost, tako kot že. To se dajte kar vi odločiti, ne? A se vam Adonis zdi privlačen ali ne? Kam ga date na neko lestico? Veš, kaj, če dobro poznaš to kempersko pa avto, domarsko pokrajino, ga lažje umestiš kot jaz, ki ja ne poznam tako dobro. Dobro, pa da no te rekel, da se nisem naš tehnike lotil, ne? Lej, s tema dvema umestnikoma lahko krmilaš vse električne naprave tukaj noter. Ventili za izpust odpadne pa pitne vode so električni. WC deluje po sistemu maceracije, veš kaj to pomeni? To pomeni, da nimaš ti nič unega opravka, ti zadevo preklopiš. Mere zakonske postle tamne zadi 150x187. Njegov solarni sistem je 230 W. O konkretnih rešitvah, ki so zanimive pa uporabne, ali pa v materialih, ki so uporabne, o tem se mi zdi, da ne rabim več zgubljati besed. Všeč mi je, da si je Luka Zajc vzel par minut časa, da mi je pomagal ko prezentirati Adonisa, ker veš, veliko stvari šlo, ko min grede pozab, zgreši, sploh če ni tukaj doma. Aha, tole imamo tudi? Veš, kaj hočem reči? Vrata, veš, da so na štrom, ne? Evo ga. In se mi zdi, da sem ti zdaj za prvič pa za nahitrico povedal večkrat za dost v resnic to, da sem danes posnel vlog z Adonisom, pa dve uri prej tudi vlog s Heliosom, pomen sam, da sem zrajcan do onemoglosti v smislu pismo stari, no. Zdaj si pa zares želim ta lifestyle zaužiti s polno žlico, ker me zanima, kako se bom odzval, a mi bo sedel, a mi ne bo. Ta mali vem že zdaj, da bo ful všeč. Se mi zdi, da bi Eva, Taja pa Leonard tudi uživala. Glavnem, Robeta, hvala, da ste mi dali šanso, da sem predstavil te dva avtomobila. Mislim, če si gledal un, se ne vem, a bomo najprej objavljali Adonisa ali bomo najprej Heliosa. Veš, korošci so me tako lepo sprejeli, pa so rekli, le, mi bi ti radi pokazali, kaj znamo, a prideš pogledat, tako da, kada je ena znamka naredila predstavitev samo za enega modela. Min grede, Slovengrades ni na koncu sveta. Pridite pogledat, kje so pa kaj ponujejo. Pridite pa tudi v Rovando pogledat. No, tam imaš pa se veš kamping, karavaning, pa če imaš avtodom, ga lahko pripeleš na servis pa tako naprej. To je to na hitrico, če imaš kakšen vprašanje, jaz bom Robetin link spustil v komentarje, tako da tam lahko vidiš več, pa se naučiš še kakšne stvari, ki jih jaz danes nisem povedal, lahko spoznaš tudi preostank njihove ponudbe. To je to, folk, lepo se imejte. Kaj je tle lepo? Ko mi čaka novec snega? O, malo dirka. Pa če bi dirkal pa z Robetom? Par avtodomov, par kemperjev tlele v eno črto? Pa sam, to bi bilo noro. Hajde. Dobar dan. Dobar dan. Uživate? Malo, ja. Kaj pa vi, ste ga krstili? Ja, malo smo ga posneli, en video sem naredil. To je slovenski izdelek, tle je Slovengradca, Robeta. Poznamo, ja. Poznate, ne? Lep dan želim. Enako. Nasvidenje. Ne sam še to bi ti rad povedal. A veš, kako je lepo spoznati malo globje ljudi pa podjetje, da ti prideš v en konc Slovenije, kamer večino Slovencev pravzaprav sploh nikoli ne prije, pa da vidiš, kaj vse tukaj znajo. Rad vidim ljudi, ki jim uspe, ki se vržejo v neki zelo mehni možnostmi za uspeh, na konc pa presenetijo. To, več tega, Slovenci znamo.